Lepo pozdravljeni in dobrodošli v današnji čudoviti priložnosti. Gre za enoto dvojčka v Gradiški na odlični lokaciji tik ob potoku. Hiška je primerna za vse mlade družine, ki si želijo življenja v naravi. Zagotovo boste veliko uric preživeli tudi v tej čudoviti letni kuhinji. Moški pa bodo seveda pekli na žar. Za več informacij in ogled nas pokličite takoj.